Ministrstva z vrniškega letališča število potnikov se je v zadnjem letu povišalo skoraj za tretjino, narašča tudi število letalskih povezav. Med poletno sezono bo iz Ljubljane možno poleteti na 25 rednih povezavah s kar 22 letalskimi prevozniki, kar je največ doslej. Pestro ponudbo čarterskih poletov napovedujejo tudi turistične agencije. Zakaj pa je, za razliko od sosednjih letališč, pokoronsko okrevanje na Brniku trajalo dlje? Kakšno vlogo pri tem igrajo državne subvencije? In ali je ideja o ustanovitvi nacionalnega letalskega prevoznika sploh še aktualna? Mark Redrih. 25 različnih destinacij, ki jih bo ponujalo 22 letalskih prevoznikov. Tako se na Brniku bere poletni vozni red, ki bo začel veljati že to nedeljo. Kakšne so novosti? Air Baltic bo začel ponujati lete v Rigo, Norwegian pa v Kopenhagen, potem pa julija se pridruži še Iberija z leti v Madrid. A bo slednja Ljubljano z Madridom povezovala le en mesec, cene vozovnic pa v določenih terminih presegajo celo 400 evrov. Gre sicer za povezave, ki jih je za dvig letalske povezljivosti občutno subvencionirala država, ta prevoznikom v zameno za vzpostavitev povezave ponuja pokritje kar polovice vseh letaliških pristojbin. Takšen primer je denimo tudi Luxair, ki Ljubljano dvakrat tedensko že povezuje z Luksemburgom, interes pa je po naših informacijah izrazila tudi letalska družba iz Cipra. Kakšni bodo učinki, bo jasno kasneje, že zdaj pa na Fraportu opažajo. Se kar občuta razmah potovanj, ki sledi še po covidu, tako da smo v januarju in februarju zabeležili občutno rast potnikov, več kot 30%, glede na primerljivo obdobje lani. Kaj pa predkoronske številke? Teh še nismo presegli, pravijo na Fraportu, a da prihajajo vse bližje. Večina letališč v regiji je te številke sicer presegla že lani poleti. Seveda se večji trgi po teh krizah veliko hitreje napolnijo kot majhni trg, kar je primer Slovenije. In to bo vedno tako, vendar morate vedeti, da na koncu se ta promet vendar le vrne. Tu pa je še zimzeleno vprašanje ustanovitve novega nacionalnega prevoznika. Pogovori z možnimi strateškimi partnerji še vedno potekajo, pravijo na ministrstvu, Skobir pa skeptično. Zdaj se mi pa zastavlja vprašanje, to sploh še aktualno, glede na to, da trg počasi absorbira povpraševanje po poletih, kar pomeni, da se promet veča. Največ prometa na Fraportu sicer pričakujejo med poletjem, ko bo poleg rednih na voljo tudi 57 čarterskih destinacij. V Posočju